Dobr dan, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, spremljate novice na Nova 24. TV. V Maliju imajo novega, starega predsednika. Kejta je v svojem prvem nagovoru obljubil, da si bo prizadeval za obnovitev varnosti v državi. Povedal je tudi, da nič in njihče ne bo teptal volje ljudstva, ki je združeno v boju proti terorizmu. Obama, ko je zaprisegal novi stari malijski predsednik Ibrahim Bukar Kejta, v svojem nagovoru je obljubil, da si bo prizadeval za obnovitev varnosti v državi. Začetek njegovega predsednikovanja pa je zaznamoval napad z raketo na severu Malija v mestu Menaka, ki so jo izstrelili islamistični džihadisti. Napad sicer ni terel človeških življenj, en pripadnik mirovnih sil Združenih narodov pa je bil ranjen. No. Vi, jaz, ter vsi, ki se zauzemamo za spremembe, združeni in odločeni, se ne bomo odpovedali in ne bomo klonili. Na posled bomo le zmagali in se veselili, se predstavljamo večino v državi. Vi, jaz, ter vsi, ki se zauzemamo za spremembe, smo večina v našem <tifizujem> kraju. Kejta je še posebej povdaril, da bo najsprosten do vseh, ki bodo želili vrednoti svobode in strpnosti. Povedal je tudi, da nič in nihče ne bo gazil po volji ljudstva, ki je združeno v boju proti terorizmu, ter dodal, da boste vrnitev miru in varnosti glavni prioriteti njegovega sedanjega mandata. Stari novi predsednik Kejta je zmagal na letošnjih predsedniških volitvah v Maliju, ki so potekale prejšnji mesec. Za njegovo ponovno izvolitev je po podatkih Malijske državne volilne komisije glasovalo 17. Za drugo uvrščenega kandidata opozicije, sumajla Siseja, pa 33 odstotkov glasovalcev. Šerif vam pošilja svoj blagoslov in sporoča, da ne sprejema in nikoli ne bo sprejel teh ponarejenih rezultatov. Tisti, ki danes zaprisega ni predsednik, ki so ga izvolili ljudje, in prav tako ni moj predsednik. Mir bodi z vami. Ponovna izvolitev Kejtaja pa je predmet ostrih kritik, predvsem zaradi njegovega neuspeha, da bi se uspešno spopadel s terorističnimi napadi, ki so pogosti v tej revni državi Sahelske regije. Prav tako bo eden od glavnih izzivov utrditev in implementacija mirovnega dogovora iz leta 2015, ki so ga sklenili vlada, skupine, ki podpirajo vlado ter nekdani tuareški uporniki. Prav na izpolnjevanje določil omenjenega mirovnega dogovora je vodilo k izredno negotovi varnostni situaciji v državi. Ki so jo zatem izkoristili teroristi. Zavračamo volilno prevaro in krajo volilnih glasov. Prav zato smo se vsi zbrali v nekaj urah, da to označimo kot volilno prevaro, da povemo, da ne priznavamo današnje zapisege in da je naš predsednik, sumajila Sise, ki bo to tudi ostal. Vendar pa Malina ni edina država, ki so si jo za tarčo svojih napadov izbrali džihadisti. Teroristi svoje napade izvajajo tudi v sosednima Burkini, Faso in Nigru. Poleg teroristične nevarnosti pa se Kajta sooča še s politično opozicijo, ki njegove zmage ne priznava in trdi, da je volitve priredil v svojo korist. Jasno in glasno vam povem, da Ibrahim Bukar Kajta ni več naš predsednik. Cisejevi podporniki, ki so iz cele države pripotovali na zborovanje v Bamaku, so preplavili sodišča, vključno z Vrhovnim sodiščem, in zahtevali razveljavitev volilnih rezultatov zaradi kršenja zakonov. Kriminalisti so na področju Maribora in Murske sobote izvedli pet hišnih preiskav. Ob tem so pridržali nekdanjega predsedniškega kandidata Andreja Šiška. Kriminalisti policijske uprave Maribor in generalne policijske uprave so v hišnih preiskavah zbirali dokaze glede suma kaznjivih dejanj, čuvanja k nasilni spremembi ustavne ureditve ter nedovoljene proizvodne in prometa orožja. Za poslance Nove Slovenije noben od petih kandidatov za guvernerja ni optimalen, zato bodo pred dokončno odločitvijo počakali na uradni predlog predsednika republike Boruta Pahorja. Tako je po pogovoru s Pahorjem povedal vodja poslanske skupine Nove Slovenije Jožef Horvat. Ta je predsedniku republike omenil tudi šesto ime, ki pa ga ni želel razkriti. Po mnenju sindikalista Branimirja Štrukla je treba dati novemu kandidatu za ministra za javno upravo Rudiju Medvedu priložnost, da se predstavi in opredeli do ključnih vprašanj. Od Medveda pričakuje jasne in konkretne odgovore na vprašanja, kako bo rešil plačilni konflikt v javnem sektorju in kakšni so njegovi pogledi na spremembe plačilne, plačilnega sistema. Letovišče na obalah jezera Hadanjah je bilo v 80-ih letih preteklega stoletja priljubljena dopustniška točka. Kot večina države je tudi to letovišče od začetka ameriške vojaške intervencije v Iraku pred 15 leti skoraj da propadlo. To letovišče je zgovoren upomnik Iraške vojne. Letovišče na obalah jezera Hebanja je bilo v 80-ih letih preteklega stoletja priljubljena dopustniška točka, kjer so bili pogosti gostje, bogati mladoporočenci. Zaradi razkošej tja pogosto prihajajo tudi nekdani iraški diktator Sadam Husein in njegovo strah-zbujajoče spremstvo. V prvovrstnih restauracijah in parkih meseca se je kar trlo ljudi iz Bližnjega vzhoda in tudi od drugod, medtem ko so bili bungalovi na neokrnjeni obali jezera stalno zasedeni. Zadnjič sem bil tukaj leta 2012, varnostna situacija ni bila tako dobra kot je danes. Vsaj za turistični kompleks so dobro skrbeli. Bilo je čisto, na vhodu so bili varnostniki, obala je bila lepa, bolj čista in urejena. Kot večina države je tudi to letovišče od začetka ameriške vojaške intervencije v Iraku pred 15 leti skoraj propadlo. Povsod je videti kupe smeti, izpraznjene bazene in vrteljake z uničenimi konički, ki ustvarjajo vtis mesta duhov. Ko so državo okupirale ZDA, so letovišče namestili sanitetno službo ameriške vojske. Potem je letovišče prevzelo Iraško notranje ministrstvo in za kratek čas je bilo vse opet kot nekoč. Družine so spet prirejale piknike. Na obali umetnega jezera med Falujo in Ramadijem, vrnili pa so se tudi navdušenci nad smutkom na vodi. Zadnjič sem bil tukaj za časa Sadama Huseina. Kraj se je od takrat zelo spremenil, prej je bilo veliko bolje, sedaj je letovišče opustilo. Obene postrežbe ni, vse je izrabljeno, ni tako kot je bilo nekoč. Stalbe, voda, vse, celo voda je sedaj umazana. Za vojsko in policijo je poskušalo oživiti nekdanjo slavo tega letovišča civilno podjetje, ki pa je vrglo puško v koruzo že čez nekaj mesecev. Na to pa je Hebenja postala prizorišče sektaškega nasilja, ki je vrhunec doživelo v trenutku, ko je nadzor nad krajem prevzela islamska država. Po dolgotrajnih bojih je kraj prišel v roke iraški vladi, ki je v hotel in bungalove namestila okoliške ljudi, ki so jim v bojih uničili domove. Vlade so nekoč podpirale turističen kompleks. Vsi so prihajali sem, celo predsednik, premjer. Sem so prihajali zaradi naravnih lepot, varnosti in razvedrile za družine. In čeprav je iraška vlada pred slabim letom razglasila zmago nad islamističnimi džihadisti, ter se je iraški turizem počasi spet postavljal na lastne noge, hebenja še vedno sumeva. Obiskujejo jo le naključni turisti, želni hitre osvežitve v jezeru, zopet drugi pa obujajo spomine. Pred več kot 25 leti sem se tukaj poročil, leta 1991. Situacija je bila takrat drugačna in vse je bilo videti drugače. Hebenjan sedaj ni več letovišče, ampak je kraj v ruševinah. Sedaj je na obalah jezera odprtih le nekaj preprostih lokalov in stožnic, vendar pa so povratniki in nekdani obiskovalci povsem malodušni, ker so nekdanje odlične restauracije zapuščene, park pa prerašča plevev. Edina rešitev za ta kraj je, da ne bo več vladnih rokah. Potrebno je najeti investicijske družbe, ki bodo razvijale turistično dejavnost. Glede na dejstvo, da je po podatkih nevladne organizacije Transparency International Irak ena izmed najbolj skorumpiranih držav na svetu, bi bilo napaka, če bi letovišče zopet začela upravljati država. Po mnenju nekaterih poznavalcev bi turistično dejavnost najbolj opravljala zasebna podjetja, ki bi bedela nad finančnim ulaganjem in napredkom Hebenja. No, pa poglejmo še na naš portal, kaj je novega, nam bo povedal urednik in voditelj oddaje, objektiv Jurek Ferjan. Jurek, pozdravljen. Lepo pozdravljen, Aleksandr, pozdravljene pa tudi, drage gledalke, spoštovani gledalci. Na spletni strani NOVO24tv.se lahko si veliko zanimivih novic. Lahko si preberete odziv nemškega notranjega ministra Zehofrija na dogajanje v Nemčiji, zlasti na dogajanje, ki je odraslo, ki je posledica migranske krize in predvsem. Odprtih vrat pod aktualno kanclerko lahko vidimo, kakšni so odzivi, oziroma kaj vse se v Evropi, konkretno tudi v Nemčiji, dogaja, predvsem zaradi hord imigrantov, ki so prišli na staro celino. Upamo le, lahko, da bo Evropa tako na ravni posameznih držav članic, kot seveda tudi na krovni ravni Evropske unije spremenila svojo imigransko politiko. Nekatere države so tudi v preteklih letih dokazale, da se to da, torej da se da na prvo mesto postaviti lastne državljanke in državljane. Vidimo lahko, kako poteka. Sestavljanje aktualne vlade, oziroma nove vlade Republike Slovenije, veliko smo videli tudi že na naši televiziji, zlasti v zadnjih dneh, ko potekajo zaslišanja. Še preden smo dobili vladno ekipo, pa si je aktualni premijer že premislil glede kandidata za ministra za javno upravo. Na naši spletni strani si lahko preberete tudi kolumno Jožeta Biščeka, ki piše predvsem o polemiki, ki se je zgodila okrog. Revije Demokracija oziroma njene naslovnice iz 30. Augusta. Preberite si to kolumno, ki nekako razkriva oziroma pojasnjuje, kaj vse se je pravzaprav v zadnjem času, tudi v slovenskem medijskem prostoru, dogajalo in odvijalo. Lahko si vidite, kje pozira oziroma s kom se slika Andrejka Katič, nekdanja, sedaj že nekdanja ministrica za obrambo in najverjetneje bodoča ministrica za pravosodje. Poglejte si fotografijo in. Preberite besedilo. Tukaj si lahko ogledate tudi eno izmed najbolj perečih tem slovenskem prostoru, lahko rečemo, to je področje zdravstva, no, poslanci državnega zbora, zelo nezadovoljni nad samim zaslišanjem in izjavami, sama fakina, najverjetneje novega ministra za. Zdravje, ki je dejal, da je slovenski zdravstveni sistem, pri primerjavi z evropskim, kar je dober, seveda, dolge čakalne vrste korupcije in padanje kvalitete storitev, pa ostajajo. Torej, tudi, rubrika Novice, kot vidite, zanimiva, ne spreglejte rubrike Lokalno, pa Svet in sproščeno, ter na koncu naše spletne strani še rubrika Kolumna. Kot vidite, veliko vrednega vašega časa in pozornosti, toliko dogajanj na spletnem portalu, sedaj pa besedo vračam voditelju. Hvala, Jure. No, kakšno vreme nas čaka? Popoldne in zvečer bo delno jasno, spremenljivo oblačnostjo, nastale bodo posamezne plohe ali nevihte, verjetnejše bodo v severnih krajih. Več pa o vremenski napovedi. Zjutraj dopoledne se bo od zahoda postopno povlačilo. Dopoledne se bodo v zahodni polovici Slovenije začele pojavljati krajevne padavine, deloma nevihte, popoldne pa postopno tudi drugot. Krajevne padavine se bodo nadaljevale v noč na soboto, najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 16, ob morju 19, najviše dnevne od 20 do 25 stopinj Celzija. V soboto bo še spremenljivo vreme in, predvsem, sredi dneva in popoldne bodo še krajevne plohe. V nedeljo bo sončno, zjutraj bo ponekod po nižinah mgla, popoldne ni izključena kakšna ploha ali nevihta. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej in na svidanje.